predvsem največji projekt, ki smo ga peljali čez leto 2011. To je projekt Moja dežela lepa in gostoljubna, ki se začne v spomladanskem času nekako z čistilnimi akcijami, nadaljuje z ocenjevanjem urejenosti vasi, vrtcev, krajevnih središč oziroma vaških jeder osnovnih šol v občini Brežice, ter potem tudi nadaljuje na regijo Posavje, vključno tudi z občino Radeče v letu 2011. Projekt pač zavzema oziroma opredeljuje urejenost naših krajev, skrbimo za čisto bivalno okolje, spodbujamo prebivalstvo k temu, da poskrbijo oziroma da pospravijo, počistijo, da turiste oziroma mimoidoče obiskovalce pričakamo čisti in urejeni. Nadalje smo zadevo oziroma akcijo zaključili ob svetovnem dnevu turizma v mesecu septembru s podelitvijo priznanj najboljše ocenjenim v občini Brežice in pa regiji Posavje. Prireditev je potekala v prostorih avle ekonomske in trgovske šole v Brežicah, ki pa je tudi dobitnica, največkrat nagrajena šola med srednjimi šolami v občini Brežice in pa tudi v regiji Posavje. Pohvali pa se lahko tudi že z državnimi priznanji. Občinska turistična zveza združuje 18 turističnih društev in društvo kmetic. Iz samih turističnih društev prihaja članstvo nekje okoli 1500 in pa še okoli 300 do 400 članic aktivov kmečkih žena oziroma društva kmetic Brežice. Letošnji plan smo zastavili na nižjih postavkah kot lansko leto, pač poskušali smo na tistih postavkah, kjer naj bi najmanj prizadeli celotno situacijo, tudi mi zmanjšati sredstva. Verjamemo, da bo težko, razpisanih sredstev za delovanje zveze in društev je bistveno manj kot v preteklih letih. Verjetno bomo se mogla društva malo znajdeti, pa probati preko lastnih sredstev oziroma poiskati druge vire financiranja. Težko je zdaj računati na sponzorska in donatorska sredstva, mogoče nam pa z nekimi projekti, ki bi jih vključili v naše delo, na drugih razpisih še dobimo kakšen evro in nam služi za redno delovanje zveze ali pa posameznih turističnih društev. Vse skozi, čez celo leto bomo skrbeli za promocijo, kar smo že dokazali s prvi tako prireditvijo oziroma udeležbo na sejmu turizem in počitnice v Ljubljani, kateremu so se odzvala 4 oziroma 5 turističnih društev in zveza, zveza pač s promocijo, turistična društva pa na svoj način, kjer so predstavila svojo dejavnost, svojo kulinariko in pa poskrbela za celostno upodobitev kraja oziroma delovanje društva. Nadalje pristopamo oziroma nadaljujemo s projektom Moja dežela lepa in gostoljubna. V mesecu marcu smo vodili koordinacijo za projekt Očistimo Slovenijo oziroma Očistimo svet. Združevali oziroma koordinirali smo vsa društva, ki so pristopila v občini Brežice. Ne samo turistična, tudi druga, predvsem po vaseh so se združila tako gasilska in pa tudi ostala društva in pristopila k akciji, tako da je ta dan sodelovalo kar nekje okoli 2000 prostovoljcev pri tej akciji. Tudi obeležitev dni povezanih s turizmom, vsekakor največjo težo bomo dali spet dnevu turizma oziroma svetovnem dnevu turizma, ki ga praznujemo 27. septembra. Tudi takrat bomo nekako zaključili in pa podelili priznanja Moja dežela lepa in gostoljubna, tako na občinski kot regijski ravni in pa tudi prijavili potem naprej na ocenjevanje na državni ravni. Vsej pravim promocijo, tako na domačih prireditvah in pa povsod tam, kamor nas bojo povabili. Pomagali bomo društvom pri razpisih, pri raznih drugih svetovanjih, kakor tudi
na drugih projektih, ki se bodo mogoče sproti tudi pojavljali.